Majski sneg me je iz severa pregnal na jug države, na Dolenjsko. Tole turo sem imel sicer v mislih že kar nekaj let, ampak nikoli ne vem, kdaj je pravi trenutek zanjo. Kdaj zacvetijo narcise na Kremparskem sedlu na Dolenjski Golici. Tule hodijo bolj redki tudi za narcise, večina ne ve, tako da nikakšnih objav na družabnih omrežjih. Danes bom vseeno poskusil, če jih ujamem. Če nisem že prepozen, nadmorska višina je tule pod 1000 metri, zdaj so recimo že zacvetele na Mali Golici in na Krvavki, kjer je precej više, jih je pa tam preknil sneg. Sem pa v deželi medveda, še en dodaten razlog, da je tu bolj malo pohodnikov. Izhodišče pa je v vasi Borovec pri Kočevski reki. Debelo uro vožnje sem imel do tu iz Ljubljane. Tole sem želel videti danes, gorske narcise oziroma ključavnice na Krempi oziroma na Kremparskem sedlu. Najjužnejše rastišče v Sloveniji. Ni jih sicer toliko kot na Golici, ampak so vseeno lepe. Ujel sem pravi trenutek. 2 km vzpona, 150 višincev, samo dobre pol ure. Tak lahkoten vzpon, pot je markirana, tako malo širša vlaka. Nekaj metrov je še do vrha, kjer se ta greben Krempe ter Krokarja pusti v dolino reke Kolpe. Bom naredil seveda še kakšen meter, kilometer na Krempo oziroma do Krokarja. Tu je urejena tudi krožna pot, Borovška pot. Se pa v gozdnem rezervatu seveda lahko hodi samo po urejenih, markiranih poteh.
Wow, kakšni fantastični razgledi navzdol na dolino reke Kolpe in pa na te prostrane gozdove, tudi na sam Krokar. Tista najlepša razgledna točka je bila nekje na polovici med Sedlom ter Krempo, kjer se ti res odpre svet. Do Krempe je še nekaj minut kar strmega vzpona in zdaj tudi na drugo stran. Tule grem naprej po tej krožni borovški učni poti skozi pragozd. Res lep bukav gozd tule na pobočjih Krokarja in pa koliko pol čemaža, prav nisem mogel verjeti, take omamne vonjave na tej pešpoti, ki gre pod samim robom Krokarja. Na vrh se namreč ne sme, ker gre za gozdni rezervat in se lahko hodi samo po označenih oziroma markiranih pešpoteh. Ta pa gre torej po robu, nekje na sredini tega pobočja. Lepa pot, sicer ozka steza, tako da je treba malo paziti, da ti ne zdrsne in pa biti vmes seveda malo glasen, če se ravno ki priklade kakšen kosmatinec. Vse skupaj od Sedla pa nazaj do izhodišča sem potreboval dobro uro. Nazaj sem prišel kar po cesti, borovška pot gre sicer po drugi strani te kraške doline. Na celotni turi pa sem naredil 380 višinskih metrov vzpona ter 9 kilometrov. Ravno prav en tak lahkoten pohod, ki ga bom zdaj zaključil še z vožnjo do Kolpe, pa eni bolj posebnih cest v Sloveniji, ki jo prav tako kot Kremparsko sedlo z narcisami le redki poznajo, no zagotovo pa jo poznajo kolesarji. Čez strmo Reber se namreč spustimo navzdol v dolino reke Kolpe.